Pozdravljeni, prijatelji. Občine so spet odprte, kar pomeni, spet lahko gremo za vodo, na katero želimo. Nismo omejeni in tako se tudi jaz nahajam danes z prijateljem na enem jezeru, ki ga mogoče večina od vas že pozna. To je, bom rekel, skoraj pozabljeno jezero, ki je bilo nekoč zelo popularno, zelo priljubljeno med ribiči, jezero pristava Šiker, po domače Šiker. Z to kampanjo smo planirala že pred enim letom. Namen imamo oddelati 3 dni in 3 noči z željo potem, da vidimo, ali je, bom rekel, še kaj aktualnega oziroma ali še kaj krapov ali in ostale ribe v tem jezeru oziroma koliko je tega. Zato sva se odločila, da bomo probala najino srečo. Prijatelj Marko je že bolj seznanjen s tem jezerom, saj že kar nekaj časa lovi in imel je kar nekaj uspeha. Zato me je to premamilo in sem obljubil, da se bom mu pridružil na eni takšni kampanji. Zaenkrat je tako, da sva uporabljala čovn. To pa zato, ker je pač tukaj čovn dovoljeno uporabljati, ker sva želela najprej ugotoviti, kakšno je dno in kakšna je sama zgradba dna, če so kakšne posebnosti na dnu. Do sedaj vam lahko povem tako, da se globine giblje nekje od 1,5 metra do 2,5 metra. Večino jezera je muljasto dno, kar pomeni, da je kar precej mulja na dnu. Vendar ta mulj ni tako imenovano mrtvo blato, kar pomeni, da je v tem mulju kar veliko teh majhnih živalic, ki so naravna hrana krapa. Trenutno nimam zdaj dobenega vzorca, da bi vam pokazal, saj je težko snemati na čovno, ko jemljem vzorce tega blata. V tem blatu je ogromno teh manjših črvičkov, tako imenovanih tubifex červekov, ki je, bom rekel, ena poslastica za krapa. In ugotovila sva, da tudi že krapi sami se opazi na njih, da veliko se prehranjuje z njimi. Saj so, bom rekel, zelo temno obarvani po spodnjem delu ust, kar kaže na tole, da veliko rijejo po tem blatu. So lokacije, ki je to blato, bom rekel, res izredno polno z temi črvički. Je tudi nekaj podvodnega rastlinja oziroma te podvodne trave, ki pa ni nekak, bom rekel, neka visoka, ampak je nekje v mejah manjših velikosti oziroma v mejah normale, kar ne, bom rekel, ne ovira preveč ribolova. Je na dnu tudi precej veliki školjk, tudi odmrlih, ki povzročajo dodatno, bom rekel, oviro pri ribolovu. Saj se ti krapi tukaj obnašajo tako, da vsi silijo proti dnu, ko je zapet. In če, bom rekel, nam ne uspe ga držati nekje na neki določeni globini, se nam zelo rado zgodi, kar se je dogodilo že tudi zdaj Markotu, da se nam rade vrvica oziroma silk prereže na teh robovih odmrlih školjk. Je tudi nekaj ovir odmrlega drevja, ampak zelo malo, tako da mesto ni problem najti. Druga zadeva je, to jezero je zelo polno z tako imenim ameriškim somičem, ki ga vsi zelo dobro poznamo in je velika nadloga. Tako da ja, da se skušava prilagoditi, kot sem vam že povedal, uporabljava tigrov orešček za vabo in pa seveda zelo trde bojle smo poskušala in koruzo. Tako da upam vam na nek uspeh. Do sedaj smo imela eno ribo v roku 24 ur oziroma dve. Bil je en ploščič okrog 2,5 kg. In pa jaz sem imel danes zjutraj okrog 3. ure krapa zrcalarja okrog 7 kil. Moram reči, bil je zelo lep, z precej velikim trebuškom. Sliko vam bom kasneje pripel v video.
kajti nisem želel zbujati prijatelja, ki je zelo pozno zaspal in sem torej pač slikal krapa samo na blazini. Ga pozdravil in vrnil nazaj na prostost. Se menim, da je takšnih lepih krapov še kar nekaj tukaj v tej vodi in je škoda, da ne bi pustil takšnih matic, da ne bi poskrbele za nadaljni zarod. Je tako, da smo sedaj v teh dveh dneh, ki smo tukaj, opazila, da krap večinoma dela v nočnih urah, tako da upava, da bova imela še kaj sreče. Prvi dan oziroma prva dva dni smo hranila malo več, sedaj hranimo le malenkost, kakšna pest bojlijo zraven, kakšne lopatice, dve partiklja in to je to. Nič več in zgleda, da je nama ta način oziroma ta taktika začela prinašati tudi rezultate. Kasneje sem vam rekel, da vam bom pokazal, kako izgleda moja helikopter montaža, kar bom tudi kasneje storil in vam pokazal. Tako da, se vidimo pri helikopter montaži. Tako, pa gremo k moji helikopter montaži. Jaz za helikopter montažo večinoma kupujem že narejene lidkor oziroma helikopter montaže od Korde, ki izgledajo nekako takole. V takšnih paketkih dobite, ponavadi so 3-4 naveze. To so že pripravljene, bom rekel, te montaže, kar pomeni, da lahko to pol zelo hitro uporabimo, spremenimo navezo, če je potrebno. In se zelo hitro lahko prilagodimo samemu sistemu. Ti lidkori so dolgi nekje okrog 1 metra, na katerih imate, bom rekel, na eni strani že pripravljeno za zapetje svinca, kjer, bom rekel, potegnete tole gumico malce gor, najdete pol takšno zaponko, samo malo, da vidim, če bo je to pokazalo, tako, evo, bom, da se vidi. Na to zaponko zapnemo svinec, tako, in potegnemo tole gumico zaščitno čez takole. Tako ta zgleda ta helikopter montaža. Pol imate, tole bom vzel narazen, da bo lažje za vas, da bo lepše videli. Na tem en svinec, tako imeni štoper, ki ga lahko premikate višino poljubno. In od zgore imate en, nad tem svincem je pol vrtljuka za vašo navezo, na katero navežete zraven. In pa en manjša gumica, ki ima na tole gumico, imate pol natišeno eno kroglico. Samo malo, da vam jo pokažem. Tako približno zgleda. Ki ima zarezo, upam, da se vidi. Ne bo se videlo, tako. V glavnem, ta je zarezana in enostavno daste med svincem oziroma med vrtljivko in zgornjo gumico, tole celko, ki je navlečena na lidkor, tole kuglico gor in potegnete kuglico na sredino te celke, da zgleda približno takole, vidite? Ne? Tukaj imate sedaj tole vrtljivka se tukaj vozi. Jaz osebno rad tole vrtljuko snamem tole gumico, kuglico snamem, odstranim vrtljuko, ki je na lidkoru in zelo rad uporabim te svoje, bom rekel, quick change sponke. Torej, to so te zadeve. Tako, upam, da se vidi. Evo. In jo z uhico navlečem na helikopter montažo. Na mesto standardne vrtljuke, ki se nahaja na tem lidkoru. To naredim zato, ker tale quick change sponka mi omogoča, da ne rabim spreminjati svojih navez.
ki jih uporabljam večinoma pri inline montažah ali safety bolt klipu. In mi omogoča hitro menjavo naves, brez kakršnega koli vezanja. Enostavno samo zapnem za hitro sponko in je to to. Malce je tu, bom rekel, tega šuškanja zraven, da se tole spravi čez. Tako. Evo. Dodam kroglico, da zaostavim, da mi ne zdrsne vrtljivka čez. Tako. Evo. Tukaj je pol naša quick change zaponka, ki lahko potuje med tema dvema štoperjema, ki sta nahajata na svinca. Z spodnjim štoperjem nastavljamo globino, do katere bi rekel, če imamo veliko mulja ali trave, do katere želimo, da svinec lahko se pogrezne v blato ali med travo. In to višino lahko predstavljamo glede na globino blata mehkega, ki ga imamo, ali višino trave. Torej, višja je trava ali več je blata, višje lahko dvignemo tole spodno kuglico oziroma spodni štoper, kar nam omogoča, da imamo navezo izven območja, ki bi nam navezo skrivalo v blato oziroma med travo in nam omogoča, da lahko lovimo na površju tega blata ali na vrhu trave. Če uporabljate pop-upe, se večinoma uporabljajo pol drugi vrste rigi, lahko jih uporabljate tudi na takšnem sistemu, kot vam bom jaz pokazal. In kar pomeni, da ko bo svinec padel med travo ali v blato, bo potonil do neke globine, največkrat razdalja, ki imam jaz sedaj tukaj, to je dobrih 25 cm zadošča. In med kuglicama, pač med tema dvema štoparja pustim malo, bom rekel, nek prostor. Tako, približno nekje okrog 5 do 10 cm, tako pač delam jaz. Ko naveza, ko pol pada na dnu, se lepo sede na vrh blata oziroma trave. Zato so te sistemi zelo učinkoviti. Če ena zadeva je, pri teh sistemih, bom rekel, nam omogoča zelo, bom rekel, dosti daljše mete z direktno navezo oziroma z boljem na laso ali pač partikljem, kar ga imamo. In lahko uporabljamo različne naveze. Helikopter se imenuje zato, ker ko imate pol navezo na tem, se primeto tole vrti okrog tega lidkora kot propeler oziroma lisa od helikopterja. Zato je tudi prišlo do tega imena. Tako, lidkor imamo pripravljen, oziroma helikopter montaža je pripravljena. Na tej strani jo zvežemo za našo glavno vrvico. Na drugi strani pa jaz pol pripravim našo navezo. Kot sem vam povedal, uporabljam hinge stiff rig z mehkim lasom. Torej, to je navadna fluorokarbonska vrvica, zvezana na trnek, na kateri pa imam za las uporabljam mehko vrvico. Kako to naredim, vam bom pokazal. Jaz osebno uporabljam za las eno izmed najbolj, bom rekel, meni ljubših vrvic. Od Korde, to je tale Natural, Super Natural. Tukaj si odrežem cirka malce večji kos, da mi malo ostane. Tako. Na tej vrvici naredim zanko, normalno, ki jo bomo imeli za las, da bomo lahko nanizali bojli. V mojimi prsti je to vse malo bolj tak, ker so moji prsti kot čevapi. Ampak dobro, tudi to gre, če se malo potrudim. Tako, zanko bom naredil malo večje, ker bi rad kasneje lovil z snežakom. Višek odrežem, da me ne moti pri nadaljnem delu. Tako. Tole je bo naš las. Vzamem trnek, tako da vam bom lažje pokazal. Vzamem trnek in potegnem stran, na kateri ni zanke,
skozi zadnjo, iz zadnje strani, tanka, proti špico. Tako. Držim las z hrbtom trka in si nastavim dolžino, katero bi rad imel. Približno takole. Primem, gledam, da je las poravnan z hrbtom trka in grem enkrat, dvakrat, trikrat, štirikrat do petkrat okrog trka. Se vrnem enkrat in iz zadnje strani trka spet potisnem tole nitko skozi uho trka proti špico. Tako. In zategnem. Tako. Sedaj imamo na trnko mehek las. Tole vrvice bom jaz malo skrajšal, da me ne bo motila pri nadaljem delu. Tako. Tako to zgleda. Evo. Da se lepše vidi. Sedaj bom vzel fluorokarbon. Poljubni. Sam uporabljam tukaj fluorokarbon debeline 0,40 mm. Odrežem si malo daljši kos. Tako. Vzamem trnek, naš trnek. Primem tale višek dol, da imam prosto luknico na trnku. In potegnem fluorokarbon. Tokrat iz, na trnku iz strani, kjer je špic. Na skozi luknico, da pridem, pardon, to pričujem, da pridem na hrbtni strani trnka ven. Torej takole, malo večji kos, položim tale kos na hrbet trnka in enostavno spet naredim tako imani nov not vozel in grem enkrat, dvakrat, trikrat. Tale las moramo omakniti, ker me moti, tako. 4, 5, 6, 7, krat okrog. Grem enkrat nazaj, se vrnem, primem, tako. In grem iz fluorokarbonom, sedaj iz zadnje strani, trnka proti špico, trnka nazaj. Vse skupaj zategnem. Tako. Višek tega ostanka, ki nam je ostal, odrežem. Tako. In tukaj že imamo, tako, odrežem še tale višek fluorokarbona na drugi strani, na trnku, na tej strani. Čim krajše. In dobili smo takovani hemstifrik z mehkim lasom. Kot vidite, tukaj ni potrebno navleči nikakršnega kikere, ničesar. Se sam fluorokarbon postavi trnek v tisto agresivno držo, ki nam omogoča, da se vedno pravilno obrne v ustih in zapne v krapova usta. Sam las pa nam omogoča bolj normalno, bolj, rekel, bolj naravno gibanje bojlja v vodi. In tudi, ko se krapi hranijo, ko z svojimi plavutmi premikajo hrano, se ta bolj naravno premika, tako kot ostali partikel ali bojli, ki ležijo na dnu, da mu s tem zmanjšamo, bom rekel, tole sum, da nekaj ne štima okrog našega krmišča. In se tem pač to skušamo čim bolj posnemati. Tako, sedaj na drugi strani navlečem anti-tangle gumico, to je tale, v obliki zvončka. Tako. Sedaj nam preostane samo še, da določimo dolžino naše naveze, ki jo želimo imeti. Jaz tukaj uporabljam nekje okrog 15, oziroma okrog 18 cm. Naredim zanko. Tako. Čist navadna zanka, vozel, z začetkom zanke skozi tale vozel. Če je bolj težko, si malo lahko pomagate z iglo. Jaz bom uspel. Tako.
malce zategnemo vse skupaj, tako, višek odrežem. Tako. Napeljem anti-tangle gumico, vozel nastavim na vrh gumice in moja naveza je gotova. Tale zanka nam omogoča, ker imamo že na lead core, smo zamenjali tole, bom rekel, vrtljivko, da uporabljam tale quick change, da enostavno na hitro, torej naša quick change zaponka smo rekli, na hitro samo zapnemo, tako kot pri vseh ostalih klasičnih navezah. Samo malo, jaz sem malce neroden. Tako, potegnemo gumico čez. Tako, in tale gumica nam drži, tale fluorokarbon, ki je že sam po sebi sili material v ravno lego, da pade stran od našega svinca. Med metom se pa tole bo vrtelo okrog te osi, kar bo posnemalo tako meni helikopter. To je sistem, ki ga jaz trenutno uporabljam, tako imenovani hinge stiff rig z mehkim lasom. In moram reči, da je bil do sedaj že dvakrat uspešen. Če je fluorokarbon malce, bom rekel, še, da ni popolno lepo zravnan, ga lahko z malce raztegovanja z temi orodji poravnate, kar bo zelo lepo hitro se zgodilo, ali ga mogoče, če imate kotliček, zavrete malo vode in ga na pari malo bom rekel, se grejete, malce raztegnete, pustite, da se na hitro ohladi in ostal vam bo popolnoma raven, tako kot sedaj tukaj. Kar pomeni, da ko bo padel svinec v vodo, bo tale naveza zdrsnila do te zgornje kroglice, bo vlekla vse na dno, ko se bo svinec vlegel na dno, bo naveza lepo počasi padla na vrh blata ali trave, seveda odvisno, kaj imamo na lasu in bo lepo ležalo na pravilno način, tako kot je treba in prepričani ste lahko, da bom rekel, ni vaš bojle v blatu not ali skrit med travo. Mi da tukaj, tukaj pravim, trave nimamo, imamo večinoma blato in nekje višina, ki jo imam trenutno določena na tem razdalje od svinca do prvega štoperja, nama zadošča, ta razdalje nekje okrog 25-30 cm. Tako da je to. Sedaj nam preostane samo, da še na las navlečem bojli in zadeva lahko potuje v vodo. Zadeva je, bom rekel, če pri uporabljam te fluorokarbonske vrvice, nimam zapletanja, lepše se vleže na dno, vaba je vedno stran od svinca lepo poravnana na dnu. Ta sistem mi omogoča tudi daljše mete, se midva lovima nekje na razdalji okrog 120 metrov trenutno. Tako da vam jo zelo priporočam. Lahko si pogledate mogoče malce na YouTube, če vam ni mogoče še kaj jasno, lahko me tudi pokličete ali oziroma mi pišete, pa vam bom skušal še malce razložiti. Priporočam, če bi kateri od začetnikov rad to poskusil, da si kupite že narejene helikopter sisteme. Kar pomeni, da si kasneje zamenjate samo tako, kot sem naredil jaz, vrtljivko in naredite svojo navezo in je to. Sistem je že gotov, imate rezervne štoperje gor že, spodaj potrebujete pa samo svinec in v roku 2-3 minut imate to zadevo gotovo. Ena zadeva, ki je, ki mene mogoče tudi malo moti pri teh korda helikopter sistemih je ta, te gumice, ki so, bom rekel, vidite, malce zarezane oziroma počene, zelo rade padejo pri ravnanju, ko delamo navezo ali karkoli iz svinca. Zgodilo se mi je že celo, da ko sem imel prijem, da je kuglica zdrsnala iz te gumice dol in je padla dol. Mišljeno je zelo dobro, kaj ti v primeru pretrganja ima krap možnost, da ko potegne tole kuglico dol, zdrsne skozi in se osvobodi, kar pomeni, da mu v ustih ostane samo tale kratka naveza, ne kompletni lead core z svincem.
idealno. Vendar vam priporočam, da si kupite še rezervne te kroglice od Korde, ki jih dobite v vsaki trgovini, tam pri Korda materialih, malce pogledajte, pri teh helikopter sistemih so vedno zraven, tako da vam jih res priporočam. Tako, to je vse, kar vam lahko povem o tej helikopter montaži, ki jo uporabljam jaz. Ker, kot sem že rekel, imamo možnost uporabe čovna, hodima hraniti z čovnom. Postavljena imamo boja nekje na krok 120-125 metrov. Na tej globini lovima nekje na globini okrog 2,10 metra. In ja, nekaj sreče je do sedaj bilo, ne veliko, ampak nekaj je. Glede na to, koliko pa gledam, pa je še kar precej teh krapov tukaj v tem jezero. Tako da, ja, to je to. Upam, da vam bo to zadoščalo. Kar se tiče pozicij, ki, če bi kdo vedel, za kakšne pozicije je tako, fantje, reči vam tako, ne, vzamte si čas, res, in pojdite zmarkirati, mogoče en dan prej, če vam je škoda časa na ribolovni dan in greste okrog jezera, vzamte si tisti 2-3 ure časa in idite malo zmarkirati. V osnovi vam lahko rečem, da je, bom rekel, mulj na tem jezeru skoraj povsod. Zelo težko je najti, bom rekel, malo bolj trdno pozicijo. Večina ribe se drži nekje, bom rekel, okrog 60 do 150 metrov od obale. Tako da, če boste lovili, lovite nekje na tej razdalji, saj nama je tako pokazalo do sedaj. Poskušala smo prvi dan in prvo noč celo z eno palico ob robu, na globini nekje meter pa pol, vendar ni bilo dobenih uspehov, čeprav, bom rekel, se občasno proti večeru oziroma v mraku in pa proti jutro kakšen krap vrže tudi ob robu trstinke. Tako da, stvar izkušenj, ki jih boste doživeli, jaz vam trenutno zdaj v tem kratkih treh dneh in treh nočeh težko rečem kar več. Temu bomo dodajala domačo kuhano koruzo. Tej koruzi bomo dodala kuhano konopljo. Konopljo sem skuhal in ko sem jo odstavil, da se ohladi, sem dodal malo medu in kurja. Kot veste, jaz to rad počnem. Mislim, da sem enkrat že omenil, da kurji pospešuje prebavo in je zelo atraktiven za krapa. Zato rad to počnem. Tako, tej mišnici smo dodala kar precej konoplje in pa dodal bom tigrov orešček za malce večjo atrakcijo in pa da bo tudi nekaj ostalo za krapa. Načeloma je tukaj kar veliko somiča. Tako izgleda. Vse to skupaj bom vsaj premešal. In za to hrano bova zasneje tudi krmila najni krmišči. Tako da uspeha. Kako bo se pokazalo, ali imamo pravo taktiko, ali smo se odločili prav, bomo videli kasneje. Do takrat pa držite pesti. Tako, prijatelj Andrej z sonarjem pregleduje dno, da bi našla mogoče kakšno posebnost na dnu, ki bi lahko bila zelo aktivna točka za hranjenje krapa. Tako da upam, da bom kaj našla in uspela pol kasneje tudi na tej lokaciji kaj ujeti.
Tukaj uporabljamo čoln, ker je pač čoln dovoljeno uporabljati. In je zelo dober pripomoček, tako da je pri uporabi treba paziti na to, da nismo preveč, da ne posegamo v lovno področje drugih sosednjih ribičev. Evo, prijatelji, tri noči, tri dneve so za nama. Kot vidite, smo skoraj brez ribe. V teh treh dneh smo uspela splaviti na plano enega krapa 7 kil. Ti si imel, mislim, da 5 pobegov? 4, ja. 4, no. 4 pobege. 4 pobege, tako da... Kot sem že rekel, ne, Marko je gledal po trstičeju. Zgleda, da je riba tukaj res pozno gre v drst, kajti vsa riba se nahaja v drstišču. Tako da... Skratka, bilo je zanimivo. Mi da imamo plan, da bova letos še enkrat obiskala jezero Mola. Kajti Marko še ni bil tam. Tako da... Šiker bo še prišel v letošnjem letu na termine. Tako da... Moramo to vse sprobati, da vidimo, kaj se še najde, glede na to, da Marko te zelo dobro poznam in vem, da je tukaj ujel kar nekaj zelo lepih rib, tudi v tem času sedaj, ko že vsi pravijo, da je jezero prazno. Tako da še vedno se splača poskusiti. Res pa je, da jezero je zahtevno. Kaj boš rekel ti? Jezero je v bistvu zahtevno zaradi somiča. To je prva stvar, ki je v tej vodi. Je. Ribe so se v zadnjih 4, 5, 6 letih kar lepo popravile.
so 10 plus. Na posnetku boste tudi razvidno videli, da je riba trenutno se nahaja, samci se pripravljajo za drst, to sem tudi posnel. Zdaj v bistvu, no. Kaj pa dno? Dno je muljasto. Sam je blato, ne? Dno je muljasto, sem ga kar malo presoniral včeraj še dodatno, v bistvu zdaj, odkar so naredili brano, je voda bolj konstantna, kot je bila, ne. Trenutno se nahajam tam nekje. Če loviš nekje na 100 metrih, imaš 1,80 m, 1,90 m, na polovici je nekje 2 metra konstantno. Ob obali, če se voda ne spušča, da ne spušča vode za elektrarno, je voda nekje 1,70 m, drugače 1,10 m, 1,20 m. Kaj bi še povedal, no? Hrane, smrdeče bojle in te zadeve niso priporočljive. Vsi mi, kot kraparisti, bi radi lovili na njih, ampak trenutno ne dopušča ta voda. To smo tu videli, je zdaj, da samo sadni okusi so oddelali, ja. pa tigernus in koruza. Tigernus, koruza, sadni okusi bolj brez kakšnih ribih mok. Drugač pa jezero kot jezero je, vse sami veste, ne, slovelo pred, rečemo, 25 leti, po res pa kapitalnih krapah, amurah in somah, vse v bistvu ribe, vse se obnavljajo, tako sem rekel. Ampak dogajajo se še vedno te stvari, ki se ne bi smele dogajati, glede čuvajov, glede vseh zadev. Žal, ni vse to isto, ja. Samo to jezero, teh jezer je v bistvu več. Upajmo, da se bo popravilo zadeve. Glavnem, upanje še obstaja za jezero Šiker. Tako da, kot sem rekel, splača se priti poskusiti. Malce bolj zahtevno je, tako da ne pričakovati, da boste kar prvi dan nekaj velikega ujeli. Midva sva nažalost pač naletela na taki čas, ki ni najbolj ugoden za naja dva kot kraparja. Tako da, poskuste. Bil je pa ugoden en teden prej. En teden prej je pa riba zelo lepo delala, ja, po teh pričevanjih, ki smo jih dobila od prijateljev, ne, tvojih in teh standardnih tukaj. Tako da, se pravi, pridite, poskusite. Midva pa se z vami vidimo naslednjič, ko bomo na jezero Mola in takrat upam, da bomo imela več sreče. Do takrat pa... Lep pozdrav. Lep pozdrav. Pa dober prijem. Adija. Srečno.